povedala na različnih koncih, da je ta roman nekako nastal iz enih sanj. V resnici pa ne vem, če sem te kadarkoli vprašal, kakšne sanje za vraga so to bile in kaj v resnici si sanjala, kaj od tega, je to samo ena podoba, je to del zgodbe, je to v resnici, ne vem, glavna junakinja, pač skratka, kaj, kako lahko en tak roman nastane iz enih sanj, ali pa sanjaš pač precej drugače, kot sanjam jasno, jaz ne vem. Tako da, Suzana, prosim. Dobro večer vsem. Ja, sanje so vedno moja priljubljena tema, ker si jih tudi zapisujem in na nek način se mi zdi, da je to tudi trening za pisanje, ker sanje je zelo težko zapisovati, zaradi tega, ker so tako nelogične in čudne in vidiš podobe, ki jih enostavno je res zelo težko opisati, ampak meni je to nekak vedno užitek. Teh sanj, iz katerih je nastal roman Norhaus na vrhu hriba, se ne spomnim zelo natančno. Mislim, da je moralo biti vsaj 15 let nazaj, kadar sem jih sanjala in prav nekako to podobo, ta stolp, to nasilje, ki se tam zgodi, nekako to tesnobo in to grozo. In potem sem zelo veliko premišljevala o tem in ta roman sem sabo nosila zelo dolgo. Nisem pa zapisala niti vrstice prej, ko sem se lotila, potem sem ga napisala. Tako da mislim, to je ena stvar, druga stvar pa je ta naprava, o kateri bova verjetno še govorila, ker pa izvira nekak iz nekih mojih mor iz otroštva. Ampak dolgo časa se mi to ni zdelo nič posebnega, ker sem mislila, da to vsi sanjajo, ampak očitno ne. Se pravi, sanjala si gajžole, prav tako, ker so, ne da bi v resnici, ampak a kaj podobnega, ki obstaja, to veš odkodar, da pač obstaja podobna naprava, ker pač jaz priznam, da ne vem. Mislim, da ne. Mislim, malo mogoče spominja na tezalnico. To napravo, ki sem jaz sanjala, je lesena. Videti je kot samokolnica in ima dvojne ročaje, se pravi, na vsaki strani nekdo prime to napravo in jo vrti. In ene mojih prvih sanj v življenju so bile prav te more, da sem na koncu sanj vedno padla v to napravo in potem so me začeli vrteti. Ne. In potem se mi je tudi v sanjah vrtelo, verjetno mi je bilo tudi slabo, ne vem, in potem sem se vedno zbudila. In to so bile more, ki sem jih imela po moje, odkar se zavedam, pa nekje do tretjega, četrtega leta. In potem sem to povedala eni moji prijateljici enkrat. Ona se je malo kvarjala tako z New Age in pa to in pol mi je rekla, ja, to je reinkarnacija, tebe so sigurno mučili kot čarovnico. Tako da, mogoče zato. Skoraj sem rekel dobro, ampak nisem mislil tako reči. Skratka, pred 15 leti si sanjala te stvari. Zakaj je zgodba potrebovala toliko časa, da si jo napisala? A nisi vedela, kako se je lotiti? Ali je to bilo pač nekaj, kar si v resnici potisnila na stran, pa delala druge stvari vmes, ali je bilo kaj res posebnega na tem, da pač je rabilo toliko časa v resnici, da je dozorelo ali pa da je prišlo do neke konkretne rešitve, kako to pravzaprav besediti? Ja, vsaka knjiga, ki jo piše, ima nek feeling ali pa neko ozračje, ki paše samo k določeni knjigi. In dolgo časa sem lovila ozračje prav za ta roman. V začetku sem imela tudi sicer drug naslov, sem imela naslov Norišnica na koncu ceste, ker je bila tudi ena taka šaljiva asociacija na eno limonado češko, ko smo jo pred leti gledali, bolnišnica, je na koncu ceste, na koncu mesta, ulice, nemočnice na kraju, ne vem česa. Ne. Ja, v bistvu sem imela nekako približno vsebino, pa nek sinopsis sem si vedno znova pisala, o čem hočem, da je to, in se vedela, da bo neko temačno vzdušje in da bo to nekako kot kriminalka. Zaplet sem tudi večkrat spreminjala, ampak nisem nekako našla vrat, da vstopim v ta roman in ga začnem pisati. Zelo dolgo sem rabila in velikor sem jaz pomislila, da mogoče ga pa ne bom mogla napisati. Ne. Ja, ker jaz mislim, da je to knjiga, ki zelo deluje na strukturi. Ne. Sej zgodba
je tisto, kar nas vleče, ampak v resnici nas vleče zgodba zato, ker jo poveš na tak en zelo prifrigan način. Skratka, ne, takoj na začetku poveš, pač nekoga, Arjana je nekoga ubila, pač tle ni nobene skrivnosti, vemo, nekoga je ubila, zdaj skuša zbežati pravi trenutek, preden odkrijejo, najdejo truplo, kakorkoli, preden odkrijejo umor in potem s časom, pa se mi zdi zelo tako zanimivo, človek počas zve, koga je ubila, potem pa seveda na koncu, zakaj ga je ubila, kar je v bistvu tisto, kar je najbolj važno, ker od tega nekako odvisno bravčeva identifikacija z ne nazadnje s pripovedovalko, z glavno osebo. Ne? Se pravi, mi dokler ne vemo, zakaj ga je ubila v resnici, nismo povsem pripričani, a lahko Arjani, a lahko imamo za junakinjo, a nam je lahko všeč v resnici. Ne? Tako se mi zdi, da je to res roman, ki zelo temelji na strukturi. Se pravi, je to bilo tudi nekaj, kar si od začetka vedela, da boj ti preskoki v času, da boš pravzaprav tako skrivala, ali je to moralo biti tudi tisto, kar je v resnici, kar si iskala, da si lahko povedala to zgodbo? Ja, najprej sem mislila, da bo pripoved linearna. Ne. Zgodilo se je in potem začne naprej, ampak to se mi je pa zazdel brez veze in dolgočasno in potem sem se odločila, da začnem s tem, tukaj in zdaj, in pač z Arjaninim stanjem, ki ni dobro in tudi ona je na nek način ima te lastnosti karakterne negativne junakinje, ki so bile meni zelo všeč, jaz sem zelo rada negativne junakinje, in da bom potem izkopavala za nazaj, da bo to nekako skup prišlo. S tem, da recimo jaz v bistvu ne znam pisati strukture kriminalnega romana, ne. To je nekaj, kar sem se jaz predstavljala po svoje, kar naj bi bilo kriminalka, ampak tudi ni bil moj namen. To je žanr kriminalke se nekako izkoristila, zato da povem to zgodbo, ki je vse po moje pobiti nekako zelo sociološko. No, ker si že to omenila, pa tudi jaz sem že rekel to, pač zanimivo se mi je zdelo, ker si v intervjuju za Radio Slovenija, nekaj si bila pri Marko Goli v oddaji Šlo je, lahko poslušate, če želite, na spletu, ker si tam takoj povedala, da pač, da ima Arjana ene negativne lastnosti, da je bila zate zelo zahtevna junakinja zaradi tega in da se tudi nekatere odločitve, ki jih spreme, nikakor niso pametne, premišljene, dobre, ne. Je zaradi tega pravzaprav težje, jaz domnevam, da je zaradi tega kar težko pisati knjigo. Vendar se mi zdi, da zelo pogosto se tudi pri nas dogaja, da nekako v glavnem junaku pa predvajalcu vsi iščemo avtorja, a pa vsi tudi zelo pogosto prepoznamo avtorja. Ne? Pač zelo pogosto se vsi ti, pa večinoma moških pisatelji, njihovi moški junaki, pač njihove kopije, samo da pač dobijo več žensk zaradi pač nekih mogoče idealnih predispozicij. Se mi zdi, da ti pa si šla res v ta roman tako, da izdelaš junakinjo, ki ti mogoče ni najbliže, ali pa ti mogoče vse ne rabiš tega povedati, no? Ampak ali pa ti mogoče na enih točkah si sama se prepoznala ene stvari, ki jih ne maraš recimo pri sebi. In to se mi je zdelo na nek način, če je to seveda na način zelo iskreno po drugi strani, pa a ni nekaj najtežjega pisati pravzaprav roman z junakinjo, ki je glavno junakinja, pa ti ni všeč. Jaz se spomnim, ko sem bral od Polone Glavan, kaj že kakorkoli, ne? Njen roman ali kakorkoli, ki mi je šla junakinja blazno na živce, ker to mi je bilo pa res, muka mi je bilo brat, čeprav sem vedel, da je dobro, ker je tok je prepričljiva, ni mi šla na živce zato, ker je bila slabo napisana, ampak je bila tok dobro napisana, da bi jo zadavo, res tako prav na živce ti je šla. Kako se lotiti takega romana, kako pravzaprav pisati? Ker vseeno si, mislim, to, da napišeš eno tako knjigo, ni kratek čas. In pač človek bi si najbolj rad olajšal stvari, ne otežil. Arjana je meni zelo všeč kot junakinjo. Ne. Zdaj, gotovo ima tudi nekaj mojih lastnosti, tudi ene par stavkov pove, ki sem jih jaz zdaj v življenju rekla, pa ne bom povedala, katere. Všeč mi je njen črn humor in v bistvu to, da ima en tak negativen odnos do življenja, v resnici ima pa zadaj plan, ne. Kako hoče rešiti sebe, pa še koga. Zdi se mi, da ni realno pisati o junakinjah in junakih, ki so
na prvo žogo dobri. Ne? Seveda se je težko identificirati z nekom, ki je popoln negativc in bedak in karkoli. Ne? To mislim, da Rjana ni. Ne? Ampak zelo meni je bilo vedno tako nekako dolgočasno pisati o nekomu, ki bo vse delal prav, ki bo na koncu nekaj spoznal in zmeni je bil izziv nekako obravnavati ljudi, ki so drugačni od mene. Ne? Mislim, kaj bom jaz o sebi pisala kot glavni junak in lahko daj pa zdaj napišem autobiografijo, pa bo dolgočasno. Ne? Nekaj me je zanimalo to poigravanje in da me junak junakinja preseneti, da si jaz zadam, to pa to bo naredil in pol hoče iti nekam drugam. Ne? In potem sprejmem ta izziv in mu sledim. In to se mi zdi zanimivo. Mislim, dobri ljudje me ne zanimajo v bistvu. Ne? To je kar dober odgovor, da ti dobri ljudje ne zanimajo. Hotel sem še eno stvar. Enkrat so se tudi že pogovarjali o tem, pač ja, seveda, noben avtor pa tudi nima nobenega smisla, ne mara vprašanj, po kom si naredil ta lik, kaj je tako. Pač, hvala Bogu smo daleč od literarne zgodovine, ki je v Cankarjevih sorodnikih, prijateljih, ne vem kaj, odkrivala vse junake njegovih del. Ampak to se mi pa zdi zelo pomembno, ker je ta tvoj odnos do pač tega je isti Arjanin odnos. Ona na začetku pošle pismo pač založbi in takoj napiše noter, pač to je roman. Jaz sem, nisem znala drugače pač tega povedati kot v romanu, čeprav pač iz njene drže in tega, kako piše to pismo, seveda pogruntamo, da seveda te stvari so se zgodile in ona mora zato spraviti to iz sebe. Se pravi, da je to nek zelo zanimiv dvojen odnos, ki govori tudi, jaz mislim, da o neki naravi pisanja, pa zdaj nočem težiti s tem, da je pač vsako pisanje terapija, samoterapija, karkoli že, ampak se mi vendar le zdi, da je zelo pomembno za avtorja, da ima neke teme ali pa neke neuralgične točke, ki jih želi predelati v svojem pisanju in ki izhajajo pač jebi ga iz njega, ne? In so na nek način iskrene, ker se mi zdi, da to bralec vseeno pogrunta ali pa prepozna, da dost lažje je napisati nekaj, za kar ti ni mar, kar ti je tako in kar nima nobene tebe noter, nekaj povsem drugega pa je, kadar ti vseeno pišeš o sebi, pa imaš do tega vendarle totalno distanco in veš, da delaš literaturo. Kaj je vprašanje? Ne, vprašanje, če je, če se tudi tebi zdi, da je, mislim, a je to tvoj način, se lahko identificiraš s tem, a se ti zdi, da ti, pač ko pišeš fikcijo, je to fikcija in da pač ne skušaš niti sebe iskati noter, pa sebe dajati noter, no, na nek način. Sej, valjda, vse izhaja iz tebe, ampak a veš, vendarle so različni, mislim, da so vendarle različni odnosi do tega, zakaj pišemo literaturo v resnici. Ja, jaz poskušam, kadar pišem, predvsem sebe ven dajati, se pravi stran ali pa nekako odmisliti. Ampak včasih se mi zdi, da napišem na kakšno stvar ravno na ta način, da imam velik sebe noter, ne? In da ne znam drugače napisati, ampak si pol to dovolim, pol kasneje pa spreminjam, pa režem, pa... ja, tu, ko piše, recimo, kar si prej omenjal Arjana v tem uvodu, ne, da pošlje, da napiše roman, zaradi tega, ker pač ne mora iti na policijo in pa se odloči, da bo napisala roman, to se mi je zdelo tudi nekak, na nek način zabavno, ko na nekem mestu tudi ona reče, kaj vse ljudje naredijo v stiski, tudi roman napišejo. Ne. Ker na nek način je tudi, to mi bo verjetno marsikdo pridrdil, tudi pisanje eno stiska. Ne. Mislim, jaz imam zmer tesnobne občutke, kadar pišem. Ne. Tako da nečesa se lotim in pol je to zmer en velik zalogaj, ena črna gmota, skozi katero moram iti in je to zelo samotno. Ne. To lahko samo sam rešiš. Sploh, če probaš iti mimo klišejev, ampak nekako, ja, tudi Arjanina zgodba se mi zdi predvsem zgodba nekoga, ki je sam proti vsem. Ne. Ampak to je nek tak klasičen junak, junakinja, ki ga poznamo že, ne vem, iz razno raznih filmov, kriminalnih, ne, to je nek junak, junakinja, ponavadi je sicer moški, ampak pustimo to. Vsi so proti njemu, sam je in ne more se izmotati, ampak vse, ne, ampak to je ena romantika v tem, ne. Ampak ta romak, junak je lahko sam, seveda samo, če so vsi proti njemu in če so vsi ti skupaj ena taka
zelo zanimiva lokalna druščina. Ne? Ti si tukaj izmislila si Privežice, skratka en kraj, ki pa tako zelo, mislim, da tudi Ana Pavlič iz IPES-a pisala o tem na Mislišču, da je to en kraj, ki ga res lahko najdemo posod po Sloveniji. Ne? In da je precej boljš, kot če bi ti ta kraj imenovala, ne vem, Spodnji Duplek ali karkoli, ne? Da daš stvari ime, jaz se pričujem, pač jaz sem tam blizu doma, zato je Spodnji Duplek, ne zato, ker bi karkoli hotel s tem povedati, ampak hočem reči, da kot Privežice pa lahko postaviš kamorkoli želiš. Ne? In prepoznavaš te ene take zelo zanimive, od tega, da pač imaš dve gostilni, pa točno veš, kdo bo v tisti gostilni, kje bo sedel, kaj bo povedal, ne nazadnje, ker so to ljudje, ki vedno isto govorijo, pa do tega, do meni, mojega najljubšega lika v tvojem romanu, ki je pa Županja, ki se mi pa zdi tako, da je en tak lokalni šerif, ki ima vse pod kontrolo in ona lahko reče, ona lahko naroči pač Norhausu, jaz pustite te paciente ven, pač za ta praznik in tako, vse ima pod kontrolo, njen sin misli tudi, da je zaradi tega, ker je od nje sin, pač, da lahko dela karkoli želi. In si tako eno tako lokalno patologijo zelo, zelo dobro ujela in jaz mislim, da v tem romanu je pa res tako, od vseh tvojih romanov, da zdaj pa tudi, čeprav v kratkih zgodbah mogoče se ene take stvari že pojavljajo, ampak je zelo pomembno okolje, v katerem je Arjana. In te Privežice so, mislim, da Slovenija ena taka zgoščena, majhna Slovenija v vsej svoji različnosti. Kako si pravzaprav to naredila? Si koliko premisleka si dala v to, kam jo postaviti Arjano, ti je bilo zelo pomembno, ravno to, kar sem rekel, da pač da ta kraj nima, da ni resničen. Se ti je to pomembno in se ti je zdelo, da pač res ta kraj je pač zdaj neka stereotipna Slovenija, ali je to prišlo nekako naravno za zgodbo, potem, ko si pač izsanjala ene momente in ki si imela pravzaprav postavljene druge elemente? Jaz sem imela na začetku seveda postavljene ene elemente iz sanj in tudi neko podobo, tudi nek tlor iz tega kraja, tudi ta risba, ki je noter, jaz sem si to narisala takrat, ko sem sanjala, zato da ne pozabim. Ne? In sem bolj dolgo časa imela samo to risbo nekje. Vsakič, ko sem jo odprla, sem mislila, aha, to je ta osnutek za moj roman. Vedela sem, da bo Arjana izmišljena junakinja, mislim, da to ne bo nekdo, da bo to nekak distopija, ne? Da ne bo to realističen roman, ne bo tako napisano. In potem se mi je zdelo najlažje, da tudi kraj, da si izmislim, zato sem pol dala tudi to zgodovinsko čitanko, ker se oni v šoli učijo o Privežicah, ne? S tem, da noben ne ve, a so to resnične informacije ali ne, in da tudi ni pomembno. To je meni tudi kot avtorici nekako pomagalo umestiti ta kraj. S tem, da ni pomembno, je zdaj to drži ali ne drži. Pač svet romana verjetno drži. Kraj sem pa pol ime, pa sem nekako iskala, tako ko rečemo, ne vem, v Pripizdini, ne? Ampak nisem hodila, da je vulgarno, ne? Privežice, nekak Mrliška Vežica in pol nekako se mi zdelo, aha, to bo dober kraj. Mislim, to je dobro ime za ta kraj. In pol nekako nastajala ta folklora in vsakem poglavju, ko Arjana nekaj naredi in nekam gre, se potem videla tudi cesto, pa lokale, pa tam je en visok rib in je vedno senca, samo na eni strani je sonce in tam imajo pač trto. Privežiško kapljico gojijo. Ja, pa sem pa seveda videla, ja, seveda, tak kraj rabi tudi županjo. Ne? Ja, zdi se mi zelo zanimivo, ker je to roman, ki je sestavljen iz prvič zelo močnih žensk, ne nazadnje, tudi županja je zelo močan lik, tudi Krista ne nazadnje, če tudi je ona bolj podvržena tem nekim lokalnim govoricam, pa o tem nekom pritisku super ega, ki ga ima ona sama nad sabo. Ampak, kar se mi zdi zelo pomembno, je tudi Ana Pavlič je pisala o tem na IPES-u, je pravzaprav zelo izpostavila zelo jasno korelacijo med Norhausom na vrhu hriba, kjer, dobro, se so tudi neki moški noter, pa to je zdaj sodobno, pač tako, ampak recimo v Gajžulah so tudi vrteli recimo ženske z nezaželenim otrokom, recimo, ne, in pač upali, da se karkoli tem otroku zgodi. Zelo jasno je postavila pač to korelacijo, postavila potem korelacijo Kristinega odnosa do lezbičnega para, ki je takoj odklonilen, in pa seveda korelacijo, zdaj jaz ne vem, kar govorim tako,
ne vem, koliko od vas je prebralo roman, tako da ne rad preveč povedam, ampak nekim zločinom, ki se zgodi in ki je pač zločin nasilje nad žensko. Ne. Skratka, Svetlana Makarovič je nekoč špela, ne, norci so zunaj, norci so zunaj. Norhaus se zdi, da je samo ena krinka za to, da imamo neko institucionalno nasilje nad ženskami, čeprav se to nasilje seveda dogaja vsak dan, Krista nad Arjano, pač dogodek, ki se zgodi in tako naprej. Ne. Ja, jaz mislim, da je v biti naša družba izjemno nasilna, ne? In da obstajajo neki načini, kako se to zdravi, ne? S tem, da se določene ljudi nekam odriva in da je vedno ta delitev kao med normalnim in patološkim. To me je vedno zanimalo tudi kot sociologinjo, recimo tisti Kangiljemov tekst, ne? Prav to o normalnosti in patološkosti, ker se mi veliko krat kaže, da je popolnoma obratno, ne? Da jaz tudi, ki pripadam eni spolni manjšini LGBT skupnosti, nas itak skozi razglašajo za ne vem kaj vse in mi smo pač, ne vem, hudiči in spake te družbe, ampak jaz dosti krat vem, da je obratno, ne? Ne mislim zdaj, mislim pač večinsko družbo, ampak določeni moralisti in tako naprej, ko beremo, kaj oni govorijo in pišejo prav tako, je moja prva reakcija, pa to ni normalno. Ne? Tako da so te meje zelo premakljive in zelo je vedno odvisno od tega, kdo ima moč. Ne? Tako kot recimo v knjigi ima županja absolutno moč skozi ta svoj šaljivi ton in nekako zmer igra glupačo, ampak v resnici zelo dobro ve, kaj dela in tudi nekako z lahkoto določa, kdo bo v redu, pa kdo ni v redu, s tem, da ima ona tudi nekega tega posvojenca, Darkota, ki je ravno tako odrinjen, sam nek je tetovator, ne, in piše svoje črne pesmi, živi neko svoje popolnoma odrinjeno življenje in se ukvarja, se izreka za satanista, ne, in nekje tudi v knjigi pravi, da je pač postal satanist zato, ker se v tej družbi počuti nemočnega in zato potrebuje neko kontraideologijo. No, super, da si končala s pesnikom Darkotom, ker ravno on, to je moje naslednje vprašanje, zelo zanimivo, če se vrnem tudi na začetek in ta Arjanin pač poskus izpovedi zakrinkati ali pa izpoved prodati kot roman, tle imamo pa Darkota, ki pozabi, kaj se je zgodilo na tisto praznovanje, tisto usodno noč, ampak pride pol stvar ven v njegovi poeziji, pride stvar ven skozi njegovo umetnost. A je v takem okolju umetnost vendarle nek ventil, da take stvari pridejo na plan, da pride resnica na nek način na plan skozi umetnost, pa vendar tudi malo problematizirava to, a ne, je to dovolj? Je to dovolj, da recimo pesniki pa pisatelji govorijo resnico, če se na to ne pripne nobena politična aktivnost in nič podobnega? Jaz sem nedolgo tega, namreč ravno spet v neki debati smo se pogovarjali z enimi pesniki, ki so zelo prepričani v moč besede in v energijo besede, karkoli pač to je, ampak zelo težko jim pa je bilo dopovedati, da pač ja, mogoče lahko resnica pride na plan skozi poezijo pa literaturo, ampak nekaj moramo pol storiti s to resnico, ne more sem, to je premalo, no, to hočem reči. Ja, gotovo je premalo, ne, seveda, mislim, če bi bilo to dovolj, pa ne bi rabili nobenega aktivizma, ne, vsi bi sam neki brali pa snemali pa tako naprej. Je nujno, je pomembno. Dark oziroma njegova poezija ima tudi oskar tudi nekak neko vlogo grškega zbora, da tako malo namiguje, kaj se je zgodilo in nekak bi rekla njegovo nezavedno toče ven, s tem, da ni čist jasno, je on vse pozabo ali je pa tako vedno zadet pa pijan, da ne ve točno, kaj govori, pa tudi nekak je neškodljiv, ker blebeta, ne? Ker sedi v gostilni sam in se zadeva in govori in vsi mislijo, ta revček, ne, on kar nekaj govori, ne, čeprav doskrat zelo dobro ve, kaj govori in o čem piše. Drugače pa, ja, mislim, da ne more samo ena stvar reševati problemov sveta, ne, in da umetnost je pomemben pokazatelj, lahko je včasih tudi, ne vem, načelo, ampak je težko reči, koliko si naredil s tem
če si nekaj napisal ali pa posnel en film ali pa... No, mogoče na tej točki, Suzana, midva sva se dogovorila, da ti pripraviš en odlomek, da ga prebereš, tako da za vse tiste, ki niste še uspeli prebrati knjige, imate pa zdaj en upogled v knjigo. In jaz verjamem, da vas bo prepričala, če vas že zdaj pogovor do sem ni, da se knjige v resnici tudi lotite. Zbrala sem en odlomek, ki se dogaja na vsakoletni proslavi pri Vežic, ko se vrtijo gajžole simbolno. Ali pa niti ne tako simbolno. Še to, Vidra in Rava sta ista oseba. To je Rava, ampak Arjana jo kliče Vidra. Arjana in Vidra stojita v bližini gajžul, ki so jih že zgodaj zjutraj privlekli iz Kristine Lope. Županja je po nje poslala fante. Med fanti je bil vedno njen sin Otmar. Zraven Otmarja pa njegovi najboljši in edini prijatelj Vulem Mujen. In v primerni razdalji od njiju polbrat Darko. Županja Idan Kavčec stoji blizu dveh glavnih akterk. Vzhičena je. Njeni platinasti lasje kar žarijo na soncu. Videti je srečna in vsake toliko si pomane potne dlani. Čaka na signal, na streli z puške z obzidja na vrhu Norhausa. V 17. stoletju je bil to znak, da je dolina čista, da v bližini ni nobenih sovražnikov in brezskrbna zabava se je lahko pričela. Počilo je tradicionalno ob 12. uri, točno v povdne. Tokrat strel zamuja, ker strelja zvonček. Izkoristil je priložnost, ko je večina prebivalcev in osebje na velikem dvorišču pred Norhausom ter svojo ljubico zvleke v sabo na vrh gradu. Če bi kdo kaj rekel ali mu očital, bi si lahko gladko izmislil, da je bila Justa videti sumljivo, kot da si bo kaj naredila. Zato si je ni upal pustiti same na zaprtem oddelku in jo je raje vzel sabo na obzidje. V glavnem, zdaj se zalizuje z njo in jo divje otipava in skoraj bi pozabil na strel. Zamudi 5 minut. Ko že odmeva po Privežiški dolini, prime Justo za roko. Rad bi rekel kaj lepega. Danes je bila res videti čudno. Rad bi rekel Greti, naj ne daje več tistih injekcij in graja kakšno tableto manj. Ampak tega ne smej reči, ker sam ni nikakršen strokovnjak za zdravljanje duševnih motenj in bi tako postal sumljiv. Greti ni preveč pametna, je pa zvedava in rada nagaja ljudem, če ji le ponudijo priložnost. Streljanje pa mu je res dobro delo in Justa se sploh ni prestrašila, ker je prej lepo razložil, da je občinski praznik, on osebno pa bo streljal zato, ker bo potem slavnostno. V trenutku primerno se je zresnil in spoštljivo prijel originalno mušketo krmenjačo bojda resnično iz poznega 17. stoletja. Lotil se je polnjenja, kot ga je naštudiral dodatne poglaje v čitanki. Iz žepa je vzel vrečko, ogriznil vanjo in zobmi utrgal vrh. Napolnil je polnvico, ustavil smodnik in kroglo v ustje cevi, nabil polnitev na dno cevi, napel petelina do konca, pomeril na zgoru širno prazno nebo in ustrelil. Županja Idan Kavčec je v prvem strelu zaigrala presenečenje. Rekla je, juh, juh! Pri drugem in tretjem se je zdrznila in nerodno zahihitala. Seveda pod starim gradom niso vedeli, da zvonček strelja kot nor le zato, ker je živčen. Zamudil je strel v povdne, potem pa samodejno izstrelil kar 3 naboje. Ko je vse potihnilo, se je županja že zbrala in stopila k mikrofonu na dvignjenem mesenem dvorišču, ki je zdaj delovalo kot oder. Brez velikih besed, je začela županja in premoknila. Brez velikih besed. Kajti naslednje leto nas čaka 350-letnica naših Privežic. Počutim se, kot da sem čisto vsako leto preživela z vami. Županja pogleda okoli sebe in bodrilno pokima, tako da zbrano občinstvo zaploska. Kakšnih 200 krajanov in krajanke tam. Vseh skupaj naj bi jih bilo dobrih 500. Arjana nikoli ni poznala natančne številke. O tem se je pozanimala Vidra na krajevnem statističnem uradu, kjer ni bil nihče zaposlen. Dalo pa se je dobiti ključe od županje. Vsi seveda niso prišli na proslavo. Nekateri dojenčki in starčki so bili doma. Tudi večina pacientov in pacientk na zaprtem oddelku je ostala v svojih sobah in predvsem v svojih glavah. Ni bilo dovolj zvončkov,
ki bi jih držali pod pazduho in popeljali naokolo po odprtem oddelku. Privežice so bile vedno do vseh prijazno mesto, kraj odprtega duha in širokega srca. Nikogar ne zavrnemo. V tem duhu proslavljamo tudi danes, 349-tič. 349-tič. Zagajžala mi pa naša Arijana, hči pokojne Mirte, pastorka Kriste in nukinja Rozalije Firsen. Županja zaploska in občinstvo se ji nemudoma pridruži. Njena partnerka zagajžala mi pa naša nova začasna prebivalka in popisovalka, v čast nam je, najzanimivejših turističnih točk na svetu, Rava Kudrič. Županja zaploska še posebej navdušeno, kajti Ravina navzočnost kaže naravno kar izpričano odprtost do tujcev. In mondaži nabližajoče se mednarodno pripoznanje privežic kot naravne in kulturne znamenitosti. In na zadnje, a nikakor ne na zadnjem mestu, in letos v Gajžolah sin nekdanjih rezidentov Norhausa, zdaj že vrsto let moj pastorek, Darko Idan Kavčec. Še en gromoglasen aplavz, za katerega se slavnostni pastorek sploh ne zmeni. Počasi se vleče čez lesen oder, sleče črno usnjeno jakno, jo vrže na tla, vstopi v Gajžole in se uleže. Arijano postane iz neznanega razloga strah. Darko je tako temačen in gotovo ni naključje, da se je odločil za vrtenje v Gajžolah. To ve tudi njegov pokvarjeni brat Otmar, pa tudi njegova mama, platinasta županja, ki se samo dela neumno. Mogoče pa upajo, da se mu bo še bolj odpeljalo ali pa tako razsvetlilo, da jo bo končno še sam pobrisal iz te hudičeve doline. Iz Gajžul zleti še majca. Županja pomigne osnovnošolskemu zboru, ki že težko čaka njen namig. 20 deklic v rdečih majicah s krajevnim privežiškim znakom strumno prikoraka na oder. Arijana z nasmeškom pokima vidri, iz prve vrste dostojanstveno stopata proti močilni napravi, ki je po zgodovinskih pričevanjih v zadnjih 3 stoletjih in pol ozdravila že vrsto norih ljudi. Čutite olajšanje, ker občinstvo trenutno bolj bulji v zborček kot pa v njiju. Arijana prime za ročaja Gajžor na eni strani in pomigne vidri, naj stori enako na drugi. Zdaj držita Gajžole v pripravljenosti. Notri leži Darko z rokami na golih prsih. Njegovo telo je prikrito s tatovažami, ki si jih je zadal sam. Mrtvaške glave, neznana znamenja, nepovezane besede. Vidra je vprašajoče pogleda in Arijana z ustnicami oblikuje besedo počakaj. Zborček stoji le nekaj metrov stran od njiju, še dlje od občinstva, blizu norhavškemu poslopju. 20 deklic je izurjeno razporedilo 2 dolgi vrsti po 9 in 10 pevk. Spredaj stoji 20. osmošolka dolgih svetlih las, ki se v kratkem krilcu tako izdatno prikloni, da se zadnji vrsti zahihitata njenim spodnicam. A ta hihot je samo njihov in ne doseže ne občinstva, ne županje. Po priklonu 20. deklica pomembno zaupije v toplo majsko opoldne. Gajžole, Gajžole, avtor ali avtorica nam neznana. Dekliški zbor zapoje. Gajžole, Gajžole, odrešite me nore pameti. Gajžole, Gajžole, naj bom svetel in vesel. Gajžole, Gajžole, naj bom edina v svojem telesu. Gajžole, Gajžole, zavrtite jih zdaj Arijana in Rava. Gajžole, Gajžole, bodi svetel in vesel, dragi Darko. Gajžole, Gajžole, bodi se prav v mestu in v srcih. Mladi ženski zagrabite Gajžole in jih na Arijani in diskretni namig zavrtite v smeri urinega kazalca. Vrtenje je namreč zmeraj pomenilo pogled s časom naprej v lepše življenje, brez norosti, nezaželenih otrok, neumnosti, revščine, sovraštva, zabitosti. Gajžole na sredi nataknjena na starodavno železno kolesje, ki je bilo v preteklosti skrito pod lesenim odrom, se sprva ne premaknejo. Potrebnega je veliko mišičnega napora, a tradicija nedvomno zahteva, da Gajžole premakne človek. Šele po 7 vrtljajih se vključi električni pogon. Tako pri 5. obratu Arijana tiho opozori Darka, naj vstane in hitro zapusti Gajžole. On pa kar leži, zaprtimi očmi in s prikrižanimi rokami na prsih. Meče ga na levo in desno in zdi se, kot da bi vse njegovo telo odkimavalo. Ne gane se. 7. obrat. Prepozno je za intervencijo.
Arjana to ve. Gažele se noro zavrtijo. Vidri ni povsem jasno, kaj se je ravno kar zgodilo. Njena punca je pograbi za roko in obe naglo odskočita. Zbor glasno zaploska in ponovno zapoje tradicionalno pesem o gajželah. Občinstvo ploska v taktu. Županja dvigne roko in v ritmu ploskanja suče dlan v zapestju. Navija. Vedno je rada navijala za proslavo. No, iskreno povedano, jaz sem bil že na kakšni hujši kulturni prireditvi, ampak tudi tale je kar povedna in pač opisuje ravno to, o čemer smo se pripogovarjali, pač o tej folklori privežic. Zdaj bi pa jaz mogoče še stopil korak nazaj. Zdelo se mi je zelo zanimivo. Jaz sem se pogovarjal s kolegico z Mladinske knjige, ki je tudi prebrala roman takrat in sva se pogovarjala o tem, da sva oba opazila, pa nisva čisto točno vedela kaj, da je to neke vrste nova ali pa malo drugačna proza Suzane Tratnik. In potem sem tudi na o tem intervjuju z Markom Goljo, ki si ga imela na RTV-u, videl, da je bila ena prvih stvari, ki jih je napisal, da je to drugačen roman Suzane Tratnik. Ampak a ti veš, kaj je tist, kar mi opažamo? Ker priznam, da potem, ko sva se pogovarjala z Elenko, pač tudi sama nekako nisva znala točno pokazati s prstom, kaj je tisto, kaj je drugače. Posebej se mi zdi tako zelo malo nenavadno reči drugačen roman, ker je četrti tvoj roman, ni, da jih imaš 20 za sabo in da je to zdaj nekaj, ampak se mi zdi, da vseeno nekaj, da je nek drug feeling, ki ga poznamo tudi iz tvojih kratkih zgodb, vendar le, če ste dobri bravci ali pa spremljate slovensko književnost brez pač proze Suzane Tratnik, gotovo ne gre. Se ti zdi, da ti veš, kaj je drugačnega na tem romanu, ali je to samo nekaj, a se to nekaterim bravcem samo zdi, a si ti tudi dobila kakšen mogoče odziv že na roman, ki ti je tudi povedal mogoče nekaj podobnega? Ja, seveda je definitivno drugačen, pa tudi definitivno moj. Ja, ne vem, če bo znala povedati, mogoče bi kdo drug, ki je prebral, to lažje povedal. Mogoče se tu ne ukvarjam tako očitno s temami, s katerimi sem se doslej, recimo, ne vem, z otroštvom, pa nekako z vprašanji identitete ali drugačnosti. Čeprav je to tudi nekako vse zraven, potem recimo, ne vem, kraj je izmišljen. Sicer jaz tudi mnogih svojih drugih romanih ali po kratkih zgodbah ne omenjam kraja, ampak ljudje nekako prepoznavajo, ker tu so me že tudi spraševali, če je roman postavljen v Prekmurje, pa se reka, da ne, pač, da je izrazito nikamor. Jaz tudi v svoji glavi nimam, kako bi rekla, eno background podobo, od kje sem zdaj to potegnila ven, ampak so to prav privežice. Ne vem, in mogoče je tudi, ker razlika ta, da so izhodišče sanje in da je na nek način v romano en surov stil pisanja, ki je sicer moj, ne, ampak mogoče v tistih otroških zgodbah je to malo bolj neko prijazno, navidez prijazno obleko odenem, ne. To, no, ne vem. Ja, meni se mogoče tudi zdi, da ti v kratkih zgodbah, pa zato mogoče seveda, ker struktura kratkih zgodb je nekaj popolnoma drugega kot je roman, ne, tam se mi zdi, da dost bolj neke stvari neposredno, da so zgodbe, ki so dost bolj neposredne na nek način, čeprav tudi Norhaus je zelo neposredna, ampak se mi zdi, da ima bralec ves čas ta nek linčevski občutek, nek sanski občutek tega kraja, v katerem se vse zdi, da je na površini vse lepo in prav, ampak da se v zadju dogajajo neke grozne reči, ki jih noben ne upa povedati v resnici. Ampak po drugi strani se mi zdi, da tudi tvoje kratke zgodbe so točno to. Ampak da mogoče je to zdaj ta struktura kratke zgodbe nekako razširjena v roman. Skratka, bralec bere na eni površini, potem pa ga iz druge, iz nekih globin, pač preseneti ena zelo kruta, mračna skrivnost, za katero se zdi, da, koliko si rekla, pač, a se je mogoče kdo ne spomni, vsekakor pa je zelo veliko ljudi, ki se je noče spomniti in jo hoče pozabiti. A je mogoče to?
Ja, mogoče to. Hvala za omembo linčevski, to je zame velik kompliment, ker nekako sem hotela, da je neko to temačno vzdušje v tem romanu, pa še nekaj sem hotela povedati, da mi je vse ušlo iz glave, pa, ampak prej mi je bilo jasno, ko si ti govoril. Nasploh je tudi tvoja proza zelo filmska, ni zelo je gradi na močnih podobah. Ja, to sem hotla, ne. V tem romanu nekako dati tributu, se pravi k vsemu, kar imam jaz rada v popkulturi. To je horor, horor filme, negativne junake, te skrivnosti nekih zgradb, kamor se ne vstopa, hkrati smo pa to vsi mi, ne. To je bilo to, no, ker se spomnim, ko sem hodila pred leti na en tečaj za filmski scenarij, ko smo bili pa sami začetniki in nekako so nam takrat rekli, da vsak najbolje piše scenarij ali pa stvari, ki so mu najbliže. Se pravi, če rad gledaš, ne vem, romantične zgodbe, si pač najbolj nekako v tem in boš napisal najboljši predvidoma, ne, najboljši možen scenarij pač v tem. In pol, jaz imam pa zelo rada trilerje in hororje, sem pa zelo malo tega pisala, ker je težko, ne. Ampak če bi se še enkrat rodila in če bi lahko izbirala, bi sam to pisala. No, sej, glej, zdaj imamo Tadeja Goloba, ki piše kriminalke, mogoče lahko imamo tudi Suzano Tratnik, ki piše horor zgodbe. Hotel sem še eno stvar, zdaj, da ne bo zgledal tako, kot da skušamo obračunavati ali pa ne vem kaj, ampak zdaj tisti, ki poznate malo zgodbo, veste, da prejšnji teden smo imeli tudi na Facebooku neke nenavadne zgodbe o založbi in tako naprej, ki jih jaz tudi absolutno nočem pogrevati, vseeno pa hočem povedati tako, da kar se je meni zdelo iz sodelovanja s tabo zelo pomembno, Suzana, je to, da jaz, dobro, zdaj sem na založbi šele 3 leta, pa nisem, da sem zdaj star in betežen in da govorim o spominih 40 let, ampak vendarle sem sodeloval že z veliko avtorji, z veliko prevajalci, z veliko avtorji, z veliko črko, ampak veš, ko sva midva delala na tej knjigi, ko sem ti jaz ene stvari pošiljal, ko sem ti predlagal ene stvari, kakšna osvežitev je bila delati z nekom, ki se zaveda, da je tekst nekaj, kar skozi nastaja, kar se lahko skozi spreminja in da ni avtor z veliko črko A. In jaz moram pač to tudi javno pač povedati, no, Suzana, da je bilo pač delo s tabo res, res užitek, ker preprosto zelo pogosto se mi zdi pri nas ta nek feeling, da, a veš, ti prineseš rokopis na založbo in urednik bo zdaj popravil urednik bo dal v lekturo, lektura bo popravila par vejc, urednik bo mogoče rekel, ja, zdaj, ne vem, honorar bo tak pa tak, kaj več pa bok ne daj, in se bo neslo tiskarno in natisnilo. Se mi zdi, da pa se ti vendarle zavedaš, pač in oprosti, ja, kot eden redkih slovenskih avtorjev, da se tekst dela, da je tekst živ, da se ga da zboljša, da se da stvari videti, da je fino imeti bravce, ki to preberejo, pa ti rečejo, Suzana, kaj pa to ne razumem najboljša, boš tle. In jaz moram res reči, da ko sem tebi poslal karkoli s nekim komentarjem in sem si predstavljal, da moraš nekaj tle recimo zboljšati ali pa kaj, si ti poslala nazaj 3-krat boljšo verzijo odprej. In mi je bilo tako res pač velik užitek delati s tabo, ampak hočem pa te pač vprašati, odkot ti pač ta, kako pač ti gledaš na to sodelovanje vendarle z urednikom, vendarle na delo, na tekstu, ker očitno, več kot očitno pač nimaš tega, zdaj malo stereotipiziram, ampak stereotipnega recimo odnosa, da si avtorica, ki je vendarle izdala, ja, Madonna 11, ne, sva rekla 11 knjig, ne, in da ji ne bo zdaj tam nekdo 30 let nek mulc nam razlago, kako se piše. Ja, hvala, ker si to rekel. To je, se mi zdi, moj način dela. Tudi meni je bilo super s tabo delati. Nisva nikoli prej skup delali, nisva se niti osebno poznala, ne, ampak se mi zdi, enkrat tudi sem brala intervju in se mi zdelo zanimivo, ko si ti rekel, kakšen je tvoj način, kako pomagaš avtor ali avtorici. Da nekako izboljša avtorica ali avtor svoje delo, ampak v duhu, v katerem je on želel to delo napisati. Kratko, da mu slediš, ne. In to se meni zdelo od vsega začetka, zdelo se mi tudi, da razumeš
to delo, ki je bilo tudi, ki je tudi zame čudaško, ne. In to se mi je zdelo pomembno in seveda, če sem se kaj naučila, sem se naučila to, da prvi tekst, ki ga napišeš in oddaš, da to je daleč od remek dela in zelo verjetno ga večina nas ne napiše, ne. Tako pač je, ne. In to neko napihovanje z avtorstvom ni na mesto, mislim, vse je samo delo, ne. In jaz uživam kot avtorica tem, da lahko delam in da mi se mi zdi, da je privilegij, da mi nekdo reče, lej, to pa ni razumljivo, to je lahko boljše. Ja, mislim, seveda si želim, da knjiga izide v najboljši možni obliki in tudi mi avtori in avtorice se včasih pogovarjamo, da primankuje urednikov, urednic, ki bi se posvetili, ne. Jaz sem v tem smislu z mladinsko knjigo dobra izkušnja, ne, in s tabo in z Alenko Veler pri mladinski literaturi sva tudi zelo veliko delala, ne, in seveda najprej dobiš in je vse rdeče, ne. Jaz niti v, za šolske spise nisem nikoli dobila vse rdeče, ne, zdaj pa dobim pa milijon popravkov in me najprej glava boli, ampak vem, če se bom vrgla v to, ne, lahko naredim sam boljše, slabše pač ne more biti. In seveda je to tudi priložnost, da rečeš, daj, ne vem, se ne strinjam, ali pa jaz mislim, da je boljš tako, ali pa, ampak ja, to je sodelovanje, delati tekst je sodelovanje, ne. In kakor sem imela malo izkušen tudi s pisanjem dramskega besedila in scenarija, tam nekako ti zatočejo to avtorstvo, ne, in se ve, da je to skupinsko delo in da na koncu, recimo sploh pri filmu, režiser ima najraje trenutek, kako scenarista brcne v rit, ne. Takrat je proces zaključen, ampak to pomeni, da je bilo dobro, ne, in da gre stvar naprej, ne. Tako da jaz pa mislim, da tudi, kakorkoli imam lahko milijon težav v svojem življenju, nimam pa nekih zelo velikih težav s samozavestjo, zato mi tudi me nikoli ne prizadene, če mi kdo reče, lej, daj to poprav, ali pa kaj si pa to mislila, ne, ali pa mislim, to mi ni problem, ker pač delamo za to, da naredimo maksimum, ne. Pa če ostaneva malo še v teh vodah, ne, pač vsi smo malo, se mi zdi, nezadovoljni ali pa z neki, vseeno z neko pričakovanjem, pa nestrpno čakamo Frankfurt 2022, ko bo Slovenija seveda častna gostja, čeprav zdaj le ob padcu vlade seveda to spet pomeni, da denarja za Frankfurt 2022 spet še nekaj časa ne bo, ne. Pa se mi zdi zelo zanimivo mogoče vendarle vprašati, kaj ti kot avtorca pričakuješ od Frankfurta 2022, kaj pravzaprav pričakuješ kot nekdo, ki je vendarle živi v stiku s knjigami, ki dela knjige in ki gotovo sem prepričan, da tako kot jaz se ne želiš, da se Slovenija tam osramodi ali pa kakorkoli naredi, vsi želimo najboljše, najbrž, ampak v resnici, kaj pričakuješ, kaj lahko bi Frankfurt pravzaprav naredil zate kot za avtorco, in kaj ti misliš, da bi bilo seveda mogoče neka najboljša stvar, kaj pripeljati tja, kako se tam predstaviti in tako naprej. Se mi zdi, da vendarle za božjo voljo leta 2020 smo premalo govorimo o tem, kaj ti to bo čez dve leti. In mi, če drugo leto ne bomo vedeli, kaj bomo počeli Frankfurtu 2022 tam, pol je mogoče bolj, da sploh ne gremo tja. Nič ne pričakujem, ne. In nekako tudi nisem med odločevalci, ne. Jaz sem samo avtorica, ne. Ampak imaš nekaj prevodov v nemščino, recimo? Ja, tri prevode imam, ampak zdaj jaz ne vem, mogoče bo kdo rekel, ah, to so pa že stari prevodi, ne. Ne vem pa, kako je z aktualnimi prevodi, verjetno je smisel, da se zdaj v tem trenutku prevede in prevaja veliko slovenskih avtorjev, avtoric. Ne vem, če se to dogaja, ali bodo ista tri moška imena, ne vem, pojma nima, kaj se dogaja. Mislim pa ja, da vsekakor je Frankfurt za izkoristiti in nekako narediti neko načrtovano, načrtno promocijo in na sejmu in okoli in v tem smislu. Ker pač se je tako zelo dolgo čakalo in toliko se je govorilo, da se si jaz predstavljala, da že več čas obstaja neka agenda in da tisti, ki to čakajo in 10 let govorijo o tem, da že 10 let delajo program, ne. Mislim, nekako, ne vem. Ja, to sem si tudi jaz predstavljal, ja. Da bo nekdo prišel z nekim programom, pa vsaj neko idejo, kaj mi lahko naredimo zanje, pa do zdaj pravzaprav še ni bilo nobenega, ki bi mi znal povedati, kaj pravzaprav pričakuje tudi ne nazadnje od založbe, da, ne vem, stori, naredi, pomaga, karkoli, skratka,
To je to. Jaz sem zdaj želel pustiti malo, seveda, kakšno minuto, dve za vaše vprašanja. Ne nazadnje sva Suzana takrat se pogovarjala, da decembra nima smisla delati nekega pogovora o knjigi. Januarja ste vsi preveč zmačkani in utrujeni. Februarja boste pa vsi že prebrali knjigo in boste lahko Suzano tudi v živo kaj vprašali. Tako da lepo prosim, je kakšno vprašanje, ki se vam je porodilo pri branju, ali pa mogoče med današnjim pogovorom tukaj. A bi kdo želel karkoli vprašati? Črički. Mogoče bova še midva za minuto, pa se skratka, zdaj pomislite, jaz bom Suzano zdaj nekaj še vprašal, vi pa pomislite med tem, ko Suzana odgovarja, pač pomislite, če bi še karkoli vprašali. Jaz sem ti hotel še eno stvar te vprašati, pa v zvezi s tem imam nekaj zate tam v torbi, pa bom malo skočil s kamere. Pa zelo zanimivo, pač Petra Jerič, ki je naredila naslov, ko se opravičuje, ker danes ne more biti tukaj, ker ima neke druge obveznosti, ampak meni se je zdelo zelo fino, pač Cankarjeva založba si deli podporne službe z Mladinsko knjigo, kar zelo pogosto kar pač pomeni, da tistih 6 ali 7, koliko jih je že ljudi v tehničnem uredništvu, zelo redko ima čas in da se res loti knjige, posebej pa zelo redko ima čas prebrati knjigo, ko dela naslovko. In ko je pač Petra je ravno takrat imela nek prazen slot, imela je cajt, domov se je vzela knjigo, prebrala jo je v enem večeru in ko je naredila naslovko, ko sem prvič videl naslovko, sem bil tako, o moj bog, to je pa res, res dobra naslovka in pač točno tako sem se jaz predstavljal naslovko tvoje knjige. In vse to izhaja seveda iz tega, ker je Petra za božjo voljo enkrat imela čas prebrati knjigo v miru in pač res razmisliti in nisem rabil jaz govoriti, kaj naj bo na naslovki, ker to je pa najslabše, ker jaz pa res nisem toliko vizualni in jaz lahko znam povedati sam, da mi je kaj všeč in kdaj ne. Kako se tebi zdi pomemben ta aspekt dela na zadnje? Mogoče o tem tudi premalo govorimo. Mi smo se ne dolgo tega z mulci, kjer delamo ITN festival, tudi pogovarjali in so nam vsi govorili, da ne kupijo knjige, če jih naslovka ne pritegne. In da ni šanse, da bi kupil nekdo neko knjigo, tudi če ga knjiga zanima, če mu ni lepa. Kar se meni zdelo tako, pač malo blazno, ker jaz pač kupim, če me knjiga zanima, jo bom kupil, ne glede na to, da bom pol stokil, kakšna grda naslovka je. Ampak kako se ti zdi pomemben ta aspekt dela? A se ti zdi, da to bralcu karkoli da? Ker se mi zdi, da v tem primeru pač je res ta naslovka nekaj posebnega in da jaz, ko jo vidim, se mi zdi, da ko začnem brati nekako kar tako, se mi zdi, da se stvari povezuje. No, kako se tebi zdelo, pa kar odgovarj, jaz bom pa skočil ta čas v torbo nekaj, ki ti moram nekaj dati. Ja, naslovka se meni zdela fantastična, nisem nič pričakovala, ker ponavadi me oblikovalci vprašajo, ne, kaj bi pa ti imela na naslovnici, ne, pa sem jaz tako, kaj pa vem, kaj bi jaz imela na naslovnici, ali pa daj kakšno sliko, ali pa daj kakšno fotko in pa ponavadi smo se enkrat pogovarjali. Ponavadi kar ni najboljša izbira, da avtor tam daje neke fotke še zraven, pa je to treba drugim prepustiti, ampak to je bilo pa res tako, wow, mislim, zajela je Petra cel roman, ne, to je, sem videla naslovnico, sem rekla, to je to, nobene pripombe nimam in velik boljš, kot sem si sploh mislila, da bi lahko bilo. Ne. No, vse, ker jaz sem mi najprej govoril nekih, pač res o hiši na hribu, ker pač Norhaus na vrh hriba, mislim, ni težko biti genij, ne, kaj mora biti na naslovki. Ampak ko je pač ona to naredila in je pač obrljena, tako se mi je zdelo zelo fino, no, tole pa ti Petra vsem pošilja v opravičilo, ker je ni tukaj, no, ima še ena tak, ne vem, kaj je to priponka ali kakorkoli se boš videla, ko boš odprla. Skratka, imaš narejeno seveda po tej gospodičnik iz Oja ven gleda in z napisom Norhaus. Skratka, Suzana, če ni nobenega vprašanja, se bom jaz začel počas poslavljati od tebe. No, pa seveda, če kdo slučajno ne ve, zakaj ima Suzana na žlico na majici, pač, ja, moraš prebrati knjigo, Nataša. Kaj naj ti rečem, ne bova preveč povedala, no, skratka. Suzana se je danes prav opremila za tole srečanje, tako da vidite, kako se je potrudila za vas, dajte no jo nekaj vprašati. Ali res ni nobenega vprašanja? No, jeder, hvala, povej. Jaz sem hvala vprašati, kakšen
No, ne vem, če je to najbolj javno vprašanje na svetu. Ja, vem, da je bilo. Prvi konec je bil, ko sem dala ta roman na tečaj za Modro ptico, ne? Cankarjeve založbe, in vem, da sem poslala v eno fotokopirnico, da so sprintali 5 izvodov. Ful sem plačala za to. Ampak sem imela tam nekje pri Tobačni, sem bila, ko je bila tista fotokopirnica, sem si dala tako 5 izvodov in sem rekla, wow, ta roman sem res napisala. Zdaj pa vse eno, če ga tudi ne preberajo, kakorkoli, res to mi je ratel. Ne? Potem sem pa verjetno kakšno pivo spila. Kakšno. Malo, ja. Suzana, mogoče pač izkoristimo vseeno, jaz nisem tle, nismo tle tako ljubosumni, promoviramo slovensko književnost, tudi letos izide nekaj tvojega, no, pa mogoče poveš nekaj o tem, pri Literi zbirka kratkih zgodb, ne, če sem prav zimel. Ne, čak pri Beletrini. Pri Beletrini izide roman z naslovom Pontonski most, to je tisti zasilni most ko življenje, je spet ena zgubljena junakinja, ki se rešuje, ime je Jana in se spominja, ima težave, tesnobne napade in se spominja svoje nedavne preteklosti, ko je živela v eni dost, enem dost težkem odnosu, in je nekako tudi ta diskrepanca med tem, kar je bilo prej, kar je živela, ko je bilo vse živahno in žurersko in zadevanje in tako naprej in zdaj nekem tem obdobju, ko se pa pravzaprav lovi. In roman sem pisala v bistvu tudi zelo neposredno, amoralno na nek način, ne. Ker mene nekako nikoli niso zanimale nekako, zdaj na koncu pa treba dati nek nauk, da se mladina ne bo zadevala ali pa nekaj, mislim, to ni moj problem, ne, mislim. In tako da nekako moram povedati še to, da je bil, da sta bila dva romana, ki sta bila meni super, eno je Zadnji odcep za Brooklyn. Ko sem jaz to prebrala, je bilo to zame tako odkritje, pa Peklenska pomaranča seveda, ne. To je izjemno napisan roman. In tudi vsem tem slengom in tako, ker stopiš v čist drug svet, ne. A kdaj bo šel, to je jesen? Ja, jesen, ja. Skratka, vabljeni seveda, da še naprej prebirate Suzanina dela, vabljeni seveda, da tudi Norhaus preberete, da si ga kupite tamle ob strani. In skratka, jaz bi se še enkrat zahvalil Suzani, da je bila danes naša gostja, da je tako pridno odgovarjala na vse vprašanja, ki smo jih postavili s skupnimi očvi. Hvala, Jedrt. Hvala seveda vem, da ste prišli sem kljub vsem virozam, slovenskim, kitajskim, kakršnim koli že, ki grozijo tam zunaj. Jaz upam, da ste se lepo imeli, da se vidimo na kakšnem drugem dogodku, bodi si Suzanine knjige, bodi si Cankarjeve založbe. In pa poslovil bi se od vas z besedami, da skratka lepo se imejte in da naj bo vse prav v mestu in v srcih. Tako da. Hvala tebi in hvala vam, ker ste prišli. Ne, dobro, primarala, se strinjam. Ja, dobro, je fajno.